Se se spomniš tega, le, a ne? No, zdaj je tega konc. Šluz, fertik, da se nam ne bo strgal, so končno zamenjali pokrovček. Wow. To je stvar številka 117. To epizodo so navdahnile ljubljanske mlekarne. No, v bistvu prav tale jogurt, oziroma njegov zamašek. Marko Miladinovič. Jop. Mile. Yes. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Vrhunski igralec, tako filmski kot gledališki. Pionir neke vrste folksteatra v Sloveniji. Znam se na kar nekaj. Ne. Kreativni direktor. Podjetnik. Podjetnik. Lastnik. Lastnik. Upravljalec. Upravljalec. Predvsem pa človek, ki spreminja svet. Dame in gospodje, Marko Miladinovič. Mile, koliko časa te ni bilo? En let. Ne vemo, koliko časa. Če vi veste, napište spodaj. Mile, a veš, zakaj sem rekel, da človek, ki spreminja svet? A se spomniš, ko sva midva imela v stvari tale nesrečen jogurt? Jogurt in njegov zamašek. Ja. Bam. Evo. Tole mene zelo zlom. To mene isto zlom. Edina opcija obstane, razen če imaš... Ja, bravo! Dober dizajn bi mogel vsebovati to, da imaš ti enostavno odpreš ta jogurt, ne? Kaj rabimo? Rabimo pipec. A imamo pipec sabo? Kdo na burek nos? Imamo. Aha, imamo pipec. Evo ga. Ja, točno to sem mislil, ampak pustimo zdaj to. Važen je, da se vsake tok časa zvezde poklopijo. Ja, važno je, da je una, mislim, da sta obe isto velike zvezde. Če hočete, se poklopite. Ja, a to je važen. Temu se reče, da se zvezde poklopijo. A če ne, ena poje drugo. Ja, pustimo to, to sploh ni važno. Vse to sploh ni važno. Važen je to, kar si ti danes prinesel sam. Am bi nam pokazal, kaj si ti danes. To je... A se zezaš? Ja! Ne, a se zezaš, se ne zezaš? Konc je unga jogurta z unim njegovim zamaškom. Če te prav razumem, tega ni več. Jože, to je preteklost. Aj to preteklost? To je preteklost. Stran z njim. Poglej zdaj to. Primeš, z enim obratom odpreš, popolnoma enostavno. Jože, daj ti meni povej. A kje vidiš, da sem se jaz pošprical? Sam sekundo, prosim. Ja. Marko, ti se nisi... Ne. A veš, koliko si se, Marko, ti pošprical? Veš, koliko sem se mogel preobleči. Zdaj si se nič. Nič se ne pozna. Nikjer ne pošprical. Ali pogledam še kle v krog? Poglej, izvoli, nič ni. Marko. Okej. To je kaj solza. To je solza. Kaj solza je čisto. Jogurt. Poglej, zdaj, če nazaj zapreš. Ja. Sek. In pol? To je popolnoma varno. A se ti... A čaki malo. Ja. Čaki malo. Ne, ne hecam. Hočeš reči, to je... Čaki, ne. Ja. To neč ven ne teče. Ne. Se pravi, lahko tres, a upaš potrest? A ću probat? Dej, pa probat. Ja. Lahko jaz. Dej. Dovoljš? Dovoljem. Ne, a ja, zdaj sem tako držal. Ko? A? Ko? A? Ne, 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 ne. Lej, zdaj. Čak, dej še meni. A še ti? To je zaprt. Poglej, Jože, tukaj je varnostni obroček. A vidiš, ta zelen. To pomeni, če se to drži skupaj s tem zamaškom, to pomeni, da je jogurt še zaprt. Neoporečen. Neoporečen. Ko prekineš, ko ga raztrgaš, ko ga odpreš. Ni več neoporečen. Ni neoporečen. A zdaj je oporečen. Aba, zdaj ga pa lahko konzumiramo. Poglej to. Daj, da vidim. Ampak je pa še zmeri isto dober. Še boljši se mi zdi. Ampak res ti... Se res, ne vem, je to ta placebo ali kaj, ampak meni se zdi, da je boljši. Wow. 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 Jože, jaz sem srečen. A dovoljš, da povzamem. Se pravi, nazaj ga lahko zaprem in se nič ne poliva. Ne. Prav nič. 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 Ja. Se pravi, lahko bi rekel, da ni treba več rambo noža sabo nositi, če greš jogurt pit v naravo. Rambo noža nositi, ne rabiš švicarje nositi, ne rabiš vilce nositi sabo, žlic, sekire in vsega materiala, s katerim smo si pomagali, da smo odpirali prejšnji jogurt. Veš, kaj smo mi da naredili? Ja, spremenila sva svet. Spremenila sva svet. Ja. Je pa malo dolgočasen, no? Vse skupaj pirata, malo dolgočasna zgodba, jo. Nič se ne dogaja. Si predstavljaš, kaj se je meni dogaja? Se spomniš, kaj sem jaz odpiral jogurt, pa sem se pošpricil, pa sem mogel iti, ne vem, med službo iti domov, pa se zamenjati srajco ali majco. To je takrat, kaj si najdel doma. Ja, da se tega obdobja se res ne želim spomniti, ampak ne. Dobar, pa se ti ona rekla, da ni nič pomenil. Da pač, da to ni jaz delal, smo to. Ne, veš kaj, to je zabavno. Pošprico si se, šel si domov. Sem, kaj se spomnite, kad sem šel mi služil domov. Lahko si šel na dejt, pa si zaforo, nekaj drugač. Nekaj drugač. Si vzel jogurt, si vzel burek. Tako. In lepo si se zrihtal. Lepo si zrihtal. Si odprl jogurt in vzel po flekan. Čist po flekan. In veš kaj, ni nujno, da je bilo konc. Ne, lahko se je nasmejala. Lahko se je nasmejala.
rekel, a štekaš? A štekaš? Kaj pa zdaj? Ja. Lej, je dolgočasno, ja. Ampak je pa kul. Ja, to je res. Mislim, služi namenu. Služi namenu. Ej, a misliš, da se bo svet tako razvil naprej, da bo vse skupaj malo bolj dolgočasno ratel? Kitajski pregovor je, naj bo tvoje življenje dolgočasno. Neki tašanga je, s tem ti dejansko želijo srečo. Aha, a res? Ja, staj. Ne zdaj googlat, pa mi težiti ne, res, ne. Ampak nekaj v tem smislu. Ja. Ok, ej, Mile, če sva že na eni stvari spremenila svet na bolje. A imaš še kakšno idejo? Aha, imam. Proizvajalci jakn, trenerk in ostalih oblačil na zadrgo. Dajte pogledat, kako bi ta del, ki vtakneš en del jakne v zadrgo, tam, ki se morata sprijeti in da pride v oba konca, v tak premični del in on, ki je fiksni, da bi nekako lažje odskočila. Aha, da bi še razumeš. Ok, a vas tudi moti? Če vas to moti, napišite spodaj in se bova z Miletom lotila tega projekta. Prosim. Če imate pa vi kakšno stvar, ki vas ekstremno moti v življenju, v svetu, tam, kjer živite, napišite, kaj vas moti. Z Miletom se bova lotila in bova poiskala rešitev. Če pa ne rešitve, bo pa vsaj orang izpostavila problem, da ga bodo, kot v tem primeru, odgovorni rešili. Rešili. Točno tako. Hvala, da ste nam prisluhnili. Točno, hvala Ljubljanske mlekarne. Ampak vsem Ljubljanske mlekarne, če imate še kakšnega starga, jaz bi vsem imel tako za vsak slučaj. Veš, kaj bi to lahko bil ta star? Collector's item. Collector's item. Ja, veš, da zbira, za zbirata. Za zbirata, zbirata, malo izobren, kaj jogurt, malo medo trane. V glavnem, če še nisi spoznala te popolnosti, poišči novo priročnejšo embalažo na vseh prodajnih mestih ali pa klikni na strgalsemije.si. To je to, Marko. Hvala, kaj delaš zdaj drugače v life? Zdaj sem v zaporu. Ok, zdaj. Ja, tako da smo zdaj pa spustili. Zaradi COVID-a. Ja, ne imaš kaj. No, to nam šlo not. Ki sem ukradil. Jogurt. Ma nič, zdaj malo manj nastopam, ker ni dovoljeno druženje večkrat. Vsi si želimo, da boš več nastopil. Ja, veš kako je, jaz, ko nastopam, je res veliko gledalcev, več kot 10, tako da to ni. Zaenkrat je še to tako, ampak lej, se hmalo vidim. Vse se bo hmalo spremenil. Se bo. Vi pa seveda spodaj pokomentirajte, kaj si mislite o novem, popolnem zamašku. A ste ga že probali, a ste že odprli, a pogrešate mogoče ta starega? Napišite spodaj, napišite tudi, če bi kaj drugega še spremenili v tem nepopolnem svetu. Sicer pa lajkite, šerite in se tudi naročite na kanal, da ne zamudite nove epizode stvari. Lahko me tudi ogovorite na ulici, če me srečate, pa mi sami osebno poveste, kaj si mislite o tem novem zamašku. Zamašku. Jogurta Ljubljanski mlekar. Joža, lahko tudi tebe ogovorijo. Lahko, absolutno me lahko ogovorite. Sem zasledil zdajle pravkar, da v bistvu si začel, veš, kako eni zbiramo followere na Instagramu, pa na družavnih mrežih. Ne, fizične followere. Fizične followere. Ti si želiš, da bi za tabo folk hodil. Jaz imam sledilce. Ja, jaz imam drugače, recimo, sabo tudi slike, ki jih kažem tako osebno folku. A veš, imam shop slik. Tle sem bil in z isto metodo gledamo, veš, te slike in gremo do sadzga do posebej. A ti všeč? A ti všeč? A kaj komentiral? A bi komentiral? Men komentiri. A veš, in tako gremo do sadzga posebej in pride do enega bolj osebnega odnosa. Se pravi, to je... Plivneš z osebnim odnosom. Tako, manualni, nedigitalni... Mikro-nano... Mikro-nano influencer, ki kaže svoje slike ljudem osebno. Všeč me. Meni tudi. A greva to narediti? Peva.